Mateja Zorko Pavšar, nocoj takole bova napovedala ekskluzivno, jutri audicija, velika zgodba šolskega centra Celje, šola za mehatroniko in medije, vizualne umetnosti, priprava velikega projekta in seveda priprava audicije. Kaj bi lahko vi svetovala vsem mladim? Kaj je to, kar se je jutri potrebno osredotočiti ali pa? To je vedno izziv, ne, za mlade vi sploh kot socialna delovka delate z njimi. Ja, audicije so lahko zelo stresne, ne? Kar jaz vem iz osebnih izkušenj, ker sem jih kar nekaj obiskala v času svojih sanj, ne? Da bi bila nekoč igralka. In je tudi hudo, ko recimo ti ne uspe, ne? Ampak zdaj gledam pa z drugega vidika, ne? Zdaj sem pa v drugi vlogi in vidim, da pravzaprav to, da si dobiš vlogo ali ne dobiš, nima veliko opraviti s tem, da si ali dovolj lepa, ali dovolj suha, ali dovolj dober, kakorkoli. Ne? Včasih režiser išče točno določen tip človeka in enostavno ne pašeš v ta kontekst, tako da to je za to lažbo za vse tiste kandidate že vnaprej, ki morda ne bodo sprejeti. So pa audicije seveda ena taka super priložnost, da malce začutiš ta utrip filmski, da greš preko sebe, sebe premagaš svojo tremo. Tako da bi vsekakor predlagala mladim, ki morda razmišljajo o tem, ne, da bi kdaj doživeli film, pridejo, da pa niso preveč obremenjeni, no, s tem, kaj se bo zgodilo, da se poskušajo mogoče malce zabavati. Namik vsem mladim, kaj je pomembno vedeti in se pripraviti, morda v korakih, če našteva še, kaj je pomembno, da pridejo točno, da kaj bi vi svetovali, tako, ko se bodo pripravljali, kar je, tako, ko ste sama rekla, nervoza v zraku. Zagotovo najprej, da so točni, komunikativni, da so to, kar so, da pokažejo sebe v dobri luči, ne v lažni, ne, ampak v dobri, da poskušajo iti preko te treme, ki zagotovo bo in da naj se zavedajo, da tudi mi vemo, da je trema, ne, in vedno prištejemo ta odstotek recimo k temu, kar bojo pokazali, ne, da potem, ko se film snema, ko se ekipa pozna, je to malo bolj domače vzdušje, prijetno vzdušje, je vse veliko lažje kot pa na tej audiciji. Čeprav, če sva iskreni, vloga igralke, igralce je zelo zahtevna, ne, potem, ko si pa izbran, se pa šele začne delo na karakterju, besedilu, pripravljenosti, vživetosti in seveda, če imaš to željo, potem je ta oseba tudi prava, ker je potem treba to doživeti, odživeti in odigrati. Ja, vse se začne z željo, ne? In če je želja res velika, res ta prava, potem je fino iti po tej poti. Sicer, ne, pa spet govorim iz lastnih izkušenj, ker sem želela si, ne, biti del tega sveta, ampak danes bom pa rekla, da sem vesela, da nisem, da mislim, da ne bi bila kos temu, ker to je res zahtevno. Celotno življenje moraš posvetiti samo temu. Ampak za mlade, pa tudi če bodo samo enkrat ali dvakrat poskusili, je pa to res enkratna priložnost in to bi jim pa svetovala, da pa naj, ne. Je pa res, da samo vizualna lepota ne igra. V srednje vloge to morava povedati, ne, kaj se včasih dekleta preveč obremenjuje, morda tudi fantje, da gre tudi za tisto nekaj več, je treba kar malo vsebine pokazati in energija, ne. Ja, jaz sem to doživela v filmu Vloga za Emo prvič, ne. In takrat mi je Alen lepo povedal, da pravzaprav kamera ujame notranjo lepoto, ne zunanjo. In to se mi je zdelo fascinantno. Če so zelo iskreni, producentka Mateja Zorko Pavšar, imate kar velik vpliv takole na izbor vloge, ne? Ker le diskutirate o igralcih z možem in režiserjem in seveda vam kar prisluhne, vam vidim, da vam je zdaj le ušel na smeh, ne, kar je res. Skušam ne imeti tako velikega vpliva. Mislim, bom rekla, včasih je težko, ker sem pač v dvojni vlogi, ne, v vlogi producentke in žene režiserja in potem sem seveda skušam biti res neutralna, objektivna, da ne zdaj, ne, moja čustva in moji strahovi vplivajo na to, ne, in če sva čisti iskreni, pač normalno, ne, da se bojim in se veselim in sem znemirjena in vsega je veliko, ne, v zvezi s tem, s kom bo moj mož, ne, delal dva meseca, zelo intenzivno. Tako da malo za hec, malo pa za res, ne, skušam biti neutralna in prepustiti res to Aleno, to odločitev. Thank you.
režiser Alen Pavšar. Nocoj bova napovedala še ekskluzivno pripravo posameznika na audicijo za film, celovečerni film Šepet metulja. Zelo velik odziv je že na samo audicijo v predprijavi jutri od 15 ure naprej na šolskem centru za strojništvo in mehatroniko in medije, Kosovelova ulica 12, velika filmska audicija. In lep dobro večer vam želim prvo. Enako, lep večer. Po zadnjem intervjuju se je pokazalo, da je res zelo velik odziv in zainteresiranost. Kaj bi svetovali? Mladi se sprašujejo, kaj je potrebno vedeti, imeti s seboj, ko prideš na audicijo. Pa dajva danes nekaj teh namigov, da bo jutri lažje. Jaz sam mislim, da je najbolj pomembno, da poiščemo karakterno najbolj primeren, se pravi primernega igralca. Se pravi, da iščemo nekaj, kar ima lik, filmski lik, že zapisano, tudi v njemu. Se pravi, da probamo v karakterju najti podobnosti. Je pa res, kako se lahko dekle ali fant pripravi na to audicijo, kako se mora obleči, mora kaj znati, pripraviti si kak tekst, besedilo. Zelo pomembno je, da razločim govorno, kaj je tisto bistvo, kar vas zadene in pa impresionira, ko nekoga vidite ali boste jutri pričakoval. Ja, na nek način je audicija kot razgovor za službo. Ne? Se pravi, obleka naredi človeka, to je ena A. Ne? Za nas vse, ki bomo tukaj v neki ožji žiri, bo to zelo pomembno, kakšen bo nastop. Se pravi, da je vljuden, da pozdravi, da ima odnos, da je točen. Ne? To je zelo veliko pomeni točnost. Da, če je potrebno počakati na audiciji, ker pričakujemo veliko število ljudi, da počaka do konca, ne? Da ni nepotrpežljiv in da si tudi uredi, prilagodi popoldanske obveznosti tako, da bo lahko tukaj tudi do 10 zvečer, če bo treba. Ne? To je tudi pri filmu izrednega pomena. Ne? Imamo že v preteklosti izkušnje, da so igralci nekateri, ker so imeli pač neko obveznost, se veste, da v Sloveniji ne moramo sam filma snemati, so imeli neko obveznost in so sred snemanja rekli, zdaj pa kdaj bomo končali, jaz moram iti domov. To vsekakor ne gre. Ne? Mi se gremo tukaj profesionalno produkcijo in tukaj ni zdaj nekih razlogov za izostanek že v štartu. Sploh pa ne pri audiciji, ne, ki je prvi korak do tega, da sploh postaneš del ekipe. Tako da to, ne, se pravi, in da je tudi zna na nek način skomunicirati. Jaz verjam, da tukaj je prisotna trema, to že poskušamo nekako upoštevati, prvi ta nek stik, ampak da poskuša vseeno pogledati tako, da se zbere, da se skoncentrira in da res posluša navodila in da proba res v tistih parih minutah, ker res ne bo veliko časa na voljo, dati čisto vse od sebe, kolikor pač lahko. Velika stvar za posameznico in posameznika, če pa zaokroživa vse, je pa zelo pomembno, da je takšen kot je. Ali ne? Ni to tisto bistvo, ki na nek način impresionira tudi vas, režiserja. Točno tako. On mora biti, iz sebe mora izhajati. To je ne nazadnje mladinski film, se pravi, zgodba govori o najstnikih, točno o teh ljudeh, točno o njih, v bistvu tistih, ki pridejo na audicijo. In tukaj ne rabijo zdaj neki igrat, se pravi, mi ne iščemo nekoga, ki bo znal to odigrati. V Sloveniji nimamo najstniških profesionalnih igralcev, zato tudi ne pričakujemo od njih, da znajo, ne vem, odigrati neko zadevo na prvo žogo. Predvsem morajo biti oni, morajo poiskati, poslušati navodila in poiskati tisto v sebi, kar neko izkušnjo, ki so jo morda že doživeli, ali pa se poskušati nekako spomniti na neko preteklo izkušnjo, bodi si slabo, bodi si dobro, pa je od tam izhajati. Ne? Se pravi, to nekako bo potrebno. Bojo pa postavljeni v situacijo, se pravi, jaz vedno povem, ne vem, imaš fanta, fant ti je ravno kar povedal, da te ima rad ali pa da te zapušča, zdaj pa ti odreagiri na to situacijo in nam to pokaži. Ne? In če sva direktna, koga iščemo, koga iščete na audiciji jutri, koga boste iskali pod drobnogledom, to je tak čist na koncu namig, kdor naj bo poslušal do konca, bo tole izvedel. Ja, definitivno iščemo v najbolj tako intenzivno, glavno žensko vlogo. Ona bo v bistvu, mislim, jaz bom tako rekel, ko bom to našel, bom pomirjen. To je vedno tako, ne? Iščeš nekoga in iščeš in iščeš in daš tudi mogoče dve audicije mimo, pa še vedno ne najdeš. Tako da, pri prejšnjem filmu, da kot zanimivost povem, pri glavni moški vlogi, ne, najstniku Juru, fantu, smo ga že izbrali in on je že v bistvu se pripravljal na vlogo, so že potekale vaje, pa smo ga potem zamenjali, ker se ni počutil, v bistvu lahko zdaj to tudi odkrito povem, ni se znal, ni mu bilo fajn, ker je imel punco in se ni želel poljubljati z filmskim likom, z punco. Ne? In je rekel, da pač se ne počuti najboljše in smo rekli, opa, tole pa ne bo šlo, ker kemija pa more biti. In smo potem iskali drugega, ne? In tudi to se lahko zgodi. Ne? Že ko si izbran za glavno vlogo, ni nujno, da boš v filmu igral. Ker med audicijo pa med filmom, med snemanjem filma je še kar nekaj mesecev teče. Ne? Tako da tukaj zdaj najbolj iščemo glavno žensko vlogo, potem pa nekaj moških fantov, se pravi fantov,
stranskih, predvsem, ne, manjših vlogic, pa tudi pri odraslih iščemo, bom rekel tako, nekaj teh stranskih vlog, tako da tudi vabim vse odrasle igralce, ne, profilov tam 30, 40, 50. Alen Pavšar, režiser, scenarist filma Šepet metulja, je pa tudi res, da če tudi nekdo ni izbran, ko je na nek način v vaši bazi in vizualnem pogledu, si človeka zapolnite in nikoli ne veš, da je naslednja priložnost. In kaj je to, kar klikne, ne, pri posamezniku, ki se predstavi? To je iskreno, ne? Vi imate ta vizualni zapis in se potem spomnite, če ste nekoga videl in kaj je on od sebe dal. In je priložnost zopet odprta. Ja, ker pri prejšnji audiciji, se pravi za prejšnji film, smo veliko potem v nadaljnih nekih manjših projektih, seveda si človek zapomni in si ustvari neko bazo, tudi s tej bomo dali v bistvu pri prijavi na to audicijo, bomo dali noter en tak člen, pri katerem se lahko kandidat možnost strinja s tem, da gre v bazo, bi rekel našo bazo produkcijske hiše in lahko v bistvu potem ga uporabimo, če bo seveda za to, za kakšne druge manjše projekte. Ne? Se pravi, če si želi nekako biti prisoten v tem prostoru, svetujem vsem, da obkljuka na nek način ta člen. Je pa tudi ena mala skrivnost za audicije, ljudje tega ne vedo, da je dobro izpostaviti, če so v čem dobri, da so bobnari, da ne vem, plezajo. To je v bistvu dobro povedati. Ne? Ja, to je tisto. Ne? Se pravi, če je glavni lik, mi bomo napisali pred audicijo karakterizacije teh glavnih likov, tako da, ko bojo čakali, si bojo lahko prebrali glavne lastnosti teh junakov, ki jih iščemo. Ampak, če ima on recimo nek hobi ali pa neko strast do nečesa, da se v vsakem primeru mora to izpostaviti. Ker se mi zdi pomembno, nikoli se ne ve, karakterju se lahko to še vedno doda. Dokler film ni posnet, se lik vedno se pravi gradi. Morda se še dotaknemo, ker pa v soboto pripravljamo redno razpisano audicijo VS produkcije. Kaj pa vas recimo tako navduši, ko vidite kakšno žensko kot model, zdaj pa govoriva o lepotni sceni, seveda so lahko tudi modeli odlične igralke in obratno. Ampak kaj je pri tej vizualni lepoti? Ja, jaz imam tak eno težavo sam sabo, ne, kar se na prvo žogo ali pa pogleda do žensk tiče. Jaz vedno moram nekaj videti v njenih očeh. Se pravi, ni mi dost, da je sam na prvo žogo lepa, zrihtana, urejena, ampak mora biti nekaj več. Je pa res tudi priložnost, ne, vi veliko delate z VS ekipo, z modeli. Je to priložnost, audicija je tudi velika priložnost za dekleta, da se naučijo neke elegantnosti, gibanja, kultiviranosti. Ja, definitivno. Jaz mislim, da je to zelo pomembno, da se mlade najstnice, ženske odločijo, zato nikoli ni niti prepozno, lahko tudi v starejša ženska se odloči zato, ker ji to da na nek način ogromno mero samozavesti. Tukaj se ne gre samo za nastop na modni reviji, na modnih revijah ali pa fotografiranih, ampak se gre za to, da se zgradijo, da se znajo obnašati, da znajo se pogovarjati, komunikacija izrednega pomena, da se znajo nasmejati v končni fazi. Ne? In to se mi zdi pomembno, že sam to, da pridejo, da se podajo, da dobijo neke izkušnje tega nastopanja, ker dan danes smo vsi v bistvu izpostavljeni. Tudi če imamo samo mobitel, pa se slikamo na pikniku, se moramo dobro znati postaviti. Tako da se mi zdi, da to se bi mogli malo bolj zavedati. Pa velja isto seveda tudi za moške, ne nazadnje, ali so policaji, ali so vojaki, ali so predavatelji, ti potem ta izkušnja pomaga, ne, pri celosti. Dejansko smo vsi, že kar tako rečem doskrat, v neki javnosti, kar neki se kažemo, v službi smo skozi v nekem, tudi če smo samo varnostnik pri rampi, da odpiramo rampo, zelo pomembno, da se znamo obnašati, da znamo se pogovarjati, da smo prijazni, da smo hvaležni in tako naprej. In se mi zdi, da tudi zato smo lahko tudi srečnejši sami v sebi, če smo prijazni, ne, da nismo hudobni, zlobni in tako naprej. Teda se mi zdi, da je ful pomembno, če ne zaradi drugega, da se tukaj, to so priložnosti, kjer se lahko naučimo tega. Ne. Samo to vas še ne vprašam, Alen Pavšar, veste, ko najdete kandidata, ta je pa ta pravi, vas takoj zadene ta energija, mislite, začutite, kaj rabite, potrebujete za film? Zdaj sem pozoren, se mi kar to dogaja. Se pravi, jaz sem pozoren na te neke znake, malo sem analiziral te svoje izkušnje in preteklosti, ja, se mi je dogajalo, da ko sem malo razmislil, ko sem nekoga vizualno si zamislim, podobe imam izdelane in potem, ko vidim, pa ko se mi zgodi tist klik, si rečem, ok, tole mora neki pomen, ne? Tole neki mora biti, za neki mora biti dober in potem seveda, potem ključu se ravnam na nek način.
Želim vam, da že jutri najdete glavno igralko, da boste pomirjeni in da vas bo navdušila ter impresionirala, ter seveda tudi vsa ostala ekipa. Nabor v tem delu Slovenije je seveda tudi izjemen, sicer pa bodo ljudje prišli vse posod, kolikor je slišati. Hvala lepa. Hvala enako, lepo čeo.